Dobar dan, želim in lepo pozdravljeni, dragi gledalci, spoštovane gledalke, dobrodošli v sobotnem popoldnevu. Začel se je veseli december, tudi mi smo veselo razpoloženi in ker vremenoslovci že za jutri napovedujejo tudi snežne padavine, ne vem, morda v tem trenutku celo že kje rahlo sneži, smo se mi odločili to popoldne preživeti v družbi nekdanje vrhunske alpske smučarke Urške Hrovat. Spomnite se njenih petih zmag na tekmah za svetovni pokal v alpskem smučanju, pa recimo bronasta odličja svetovnega prvenstva v Sierri Nevadi leta 1996. No, Urška je še vedno zaposlena s smučanjem, svoje znanje prenaša na mlajše generacije in glede na to, da je že dolgo ni bilo takole na televiziji, se veselim srečanja z našo nekdanjo šampionko. Zdaj le pa boste podaljšali ta aplavz še za našo Valentino Smejnovak. Valentina, danes ne na oni strani pulta, ampak tu. Ja, ka pripravljen mi klev že vino. Kakšen razlog je to, da sva na tej strani? Pohvali se najprej s tem. Ja, jaz sem si tudi pripravila, da si obule krepke škonje, v katere bom nastavila 5. decembra zvečer, da mi Miklavška noc pusti. V čevlje? Ja, pri nas prekmoj se je govorilo, da moraš čevlje očisti, take parkljaste, in da potem not mogoče pade kakšna Miklavževina. Za pridne več, za pridne manj. Pri nas na Cerkljanskem se je pa vedno govorilo, da mora biti posoda čim večja. Aha, no. To je bilo pravilo. Jaz imam za vsak slučaj velike škonje, ker v tvoje čevlje ne bi šlo toliko. Kaj mora biti vse v pravi Miklavževini, ne? No, kaj je? V bistvu malo kakšne smokve. Pa rožiči, veš, kaj so to rožiče? Imaš ti rad rožiče? Jaz sem, a je to tisto, kar sem jaz mislil, da je kava, ko sem bil še mulc, pa sem hodil v šolo in je z enega drevesa odpadala. To ni kava, to so rožiče, sladke skorice in so zelo, zelo taki fajn. Zmer so v Miklavževini, pa nikoli ne vem zakaj. Ja. Čokoladni Miklavž. A veš, kaj mene vedno mika pri tem? Kaj, da bi ga odgrizno glavo? Ne, to. A ja. Ne delaj tega, ko boš videl, kako se Miklavži reciklirajo. Pa lectovi Miklavži, tradicionalni, slovenski lectovi. Veš, kaj je fajn pri tem prazniku Miklavža prihajajočega? Da vsak človek ima dve plati, ne? Malo je svetlega Miklavža, malo je pa temnega parkla. Česa si pa ti več? Jaz sem pol pol, tako kot vsak. A ja, prav. Poglej, za tiste zelo poredne... Nisi še končala. Ne, seveda, za zelo poredne so šibe in to je ravno fajn, da je sladkost pa ostrost pri Miklavževini. Zdaj smo pa končali. Ja. Prav, hvala lepa, Valentina. Ob koncu oddaje vam bo postregla z nekaj novimi, svežimi, odličnimi recepti. Zdaj lepa je čas za Jermanovo oko. Vasilij Vaskopolič in Maša Polcenek-Korošec, pozdravljena. Pozdravljeni. Torej, ko smo že ravno pri Miklavžu, a boste kaj nastavila, kakšno košaro ali pa čevel, kot pravi Valentina? Ja, jaz vsekakor z ženo, za vnuke, za otroke, to spoštujemo. Pravi, da je vsakem od nas pol parkla pa pol angela ali dobrega ali česa že, se strinjate? Meni je več angela. A več angela, ja, ja, ja. Maša, zdaj jaz sem nekaj napovedoval sneg oziroma vremenoslovci ga napovedujo za jutri, a imate že zimsko opremo na avtomobilu? Imamo. Ja. Takole bom rekla, vedno nekako skušam poskrbeti za dober profil. Odlično. Zdaj le se pripravite, pogledali si bomo tokratni primer, ki ga je obravnaval Marjan Jerman. 42 let tožarjanja za par pedi zemlje. Ne, to ni zgodba, temveč kruta resnica. Gospod, vi pravite, da ta cesta gre po vašem? Ja, seveda. In kaj zemate s tem stroški samo? Stroški, ja, sam stroški. Ne, najbolj se nam gre, ker v kozuc nam zadvavajo. V kozuc, ki je star, naša kmetija je 520 stara. Kaj je s kozovcem na robe pole? V kozuc nam zadvavajo, da mi nam moramo... Jo, seveda, pa te. Se zavažajo, tako da nam poti... Koliko časa se pa že tožite zrat te poti? 42 let. 42 let? Ja. To ste že vsi velase dobili od tega? Našo družino so uničile. Njega lomte? Uničile do talna. Ja, tako da se je stalno sam, sam krehamo, sam zaradi tela, da nisem ne suštimova, pa zato je pa sin rekel, da pa jaz župana toliko nadlahov, da bo se ta cesta kot suštimova, da bo mir. Ja, ampak bolete, sin je zdaj v arestu, ne? Ja, seveda, da je v arestu, da so ga v arestu dal,
da je šva kanalizacija in plin po našem. A kako? On ni pustil drugače, kaj? On ne bi pustil. Kaj bi se vlekel pod bagar, kaj bi se? Ja je rekel, da ne bo pustil, da se ta prva zmer, a veste, mi smo hoteli... A gledajte, zakaj je šel vrest, zakaj je šel vrest? Ja, zaradi tega, da so oni vhko plin pa kanalizacija. Ja, čakaj, dajte, zaradi tega ni šel. Ja, zaradi tega. A je komu kaj grozil? Ne, venmo. Ja, prej ste mi rekli, da je sodnici nekaj napisal. Ja, tisti je sodnici je napisal, a nekaj... Kaj je napisal? Da bo vzel zakon v svoje... Svoje roke, ulica. Ja, zakon ulice, no. Ampak... To je sodnici napisal. Ja, to je napisal v pritožbi, a nekaj, ki so ha hodili. Kako zdaj pa fasil? En let. En let za to. Ali so kakšni dopričal, da jim je grozil pa to? Ja, seveda, so žvahta, imajo pa vhno tistih... Pa sosedje? Bratje, ne sosedje reč. Tela, ja, so bratje. Ja, pa kaj so pričali? Ja, pričali so, da je izopato pa z vilam, da je nadnešil. V stvarnosti nam pa skoč škodo divajo vse. Ja, pa je vzel lopato v roke, je šel? Ne, ne. Lihun je lopato vzel. Mi smo, lejte, tele rubnike smo... Položil? Kaj, pa si nešel z lopato, sem cesto popravljal, ali kaj? Ne, ne, obene lopate ni mu našel. A ni imel? Ne, no, obene. Nismo še tla. A čakaj, pa kdo je pa polka? Kod tista lopata na zapisniku? Lopata je ti, ki so to vhal. So to vhal, da je našel z lopato na dni. Je pa ne, ta šel. Vaš pa ni tak? Ne, ne, ni šel. Ni šel. Hčerka v teha je psa hnava po naš ušnic, srov je noter. Pušenic? Ja, pušenic, tako delajo. Tako so, to, da so izzivali. Kaj so, nalaž tlačili? To je nalaž, nalaž. Pa ste jim povedali to? Ja, seveda. Ampak kamica, te so, te žiha delajo krčo. Imajo podporo? Ja, seveda. To je v zadnje, ker on oče je puhulfan borc. Vse, jaz sem pol vse skupaj mir pa stiva. Ampak izzivajo nas skr naprej pa... Pa not... Kako vas izzivajo? Kaj vam reče? Ja, zmer noter nasipajo. Tla je meter bil, uh, tistega meter menik bil. Vsega noter. Kole so postavili pa mrežo, a ne? Poj pa seveda, sin, tako se je začel, zdaj. Podaril tiste kole in sposo pa, da je škodo naredil pa. Pri te posenju menem, sam, da so škod, da je škodo delo pa, da jim je grozil pa. In to se nas vprašuje. Ta je pa upu, se boš sadu, tok delač bomo šlo, da boš sadu. In sedi. In sedi. Ja, izvedenc je pa rekel, se pravim, sem povedala, meter 59 je, 49, da je najmanj južno. Da cesta ne gre po tej cesti, kakor je zdaj, da ni pravilno po mapi. Torej, da gre cesta po vašem. Tako. Lastnik drugega dela parcele pravi, da ne gre za 42 let tožarjanja, temveč za 42 let nagajanja s strani sosedov. Kaj je pravzaprav s to cesto? Ja, to cesta je tako, dolce se že sporo leče, del teče po našem, del po njenem, da bi se pa zmenili, se pa ne moramo. Ne? Zakaj se ne morate zmeniti? Ja, ne moramo, ne moramo se, ne? Kad je to narobe in kad drug narobe in kol ni vseh podpisal. Pa ste vi za to, da se nekako zmenite pa rečete tisto, kar gre po mojem, dam vam, kar gre po vašem, date meni? Ja, seveda sem, ne? To kamer napele, ne? Če se enkrat zrihta, pa če se zmenimo, pa bo to država, ne? In ne drži zdaj če? Ja, zdaj še to ne drži, ne? Te sedaj na sodišu leče in ko bo sodišče to ločil, bomo pa do konca šli. In kaj pa je vaše mnenje, koliko je gospa oškodovana? Ja, to jaz ne moram točno reči, zato se bo geometer povedal, koliko je ona oškodovana. Koliko pa gre po vašem? Ja, po našem gre tudi po pol metra ali pa več, ne? In... Sem pravim, jaz sem pripravljen to odstopiti, samo da se enkrat spor reši. Če je tudi pri vas tako, kam drugam kot na Jermanovo oko? Ja, takole, 42 let že traja spor zaradi te poti. A počakajo ljudje še kakšno leto, da sodišče odloči? To je verjetno najboljši recept. To bi bil najboljši recept, ampak po moji oceni je tu urbanizacija tega kraja naredila svoje v vsem tem času in ta čas je očitno zelo dolg.
Dejstvo pa je, da nova pot, to se pravi ta pot, je sporna v tem, to se pravi v trasiranju, kako poteka in to bo treba v neki točki dogovorno ali pa sodno urediti, ker to bo dejansko v korist celotnega kraja in bo treba urediti. Če pa želijo še malo podaljšati to sago, rečem tako, lahko se pa še potem pritožijo, ne, na odločitev sodišča. Ja, lahko, recimo. Dobro, sej ja. To ima vsaka stranka pravica. Ampak povlejte, iz tega prispevka Jermanovega se vidi, da so na cesti krkeni kamni skale. To pomeni, to je eno nagajanje. Po besedah te gospe traja ta spor že 42 let. In tu je ogromno enega gneva, sovraštva, ne vem kaj, neprilagojenosti in nekako se neha. Sin je v zaporu, verjetno ravno iz tega spora ta zapor izhaja. Bog ve, če nikoga fizično se lotil. No, to ni način, ne, za reševanje takih sporov. Za njih bi bilo najboljše, da pozabijo na vse, kar se je dogajalo 24 let. Da gre v gostilno, da vsak plača pivo, vino, žgano pijačo. In da se zmenijo. In klobase, in da se zmenijo, si podajo roke in so prijatelji, ker to cesto bojo dnevno uporabljali vsi vaščani. Sej, ko že govorite o nagajanju, tisti gospod se mi je zdel kar tak spravljiv v prispevku, ne? Ja, tako se mi zdi, da gospod razume, v čem je ta glavni problem. In tudi, kot je razumeti iz prispevka, dejstvo je, da vsak lastnik tega zemljišča, v katerega bo poseženo, bi moral dobiti tudi določeno odmeno in jo po vsej verjetnosti bo, če bo o tem v končni fazi odločilo sodišče. Sicer pa, gospod Polič, vi poznate eno zgodbo, ki je, zdaj, ta zgodba ni 42 let na sodišču, samo spor, toliko časa. Ja, pa ne sem zaradi ceste, verjetno tudi zaradi drugih. Zaradi odnosov nasploh, ampak vi imate en primer, poznate. Ja, sem ga celo v Krvavi Katanji opisal v knjigi, to mi je Jože Ilc, odvetnik, ki je še zdaj, meni se zdi, povedal. Spor se je začel s tožbo, torej to sta bila dva soseda, mejna črta med njunima vrtovoma je bila 16 metrov, to ni nič, in je trajal od leta 1955 do 2003, 48 let. To je svetovni rekord, sigurno. No, na koncu je tale gospod Ilc predlagal, da gre v gostilno sodniku, so na polovico plačali zapitek, klobase, pijačo in so, se poravnali. Je en sodnik spravo zadevo od začetka do konca? Kje pa? Med tem je 7 sodnikov umrlo. No. Pa ne zaradi tega spora, zaradi bolezni in drugih razlogov. Ja, ja. Dobro, no, upam, da ne bo ta zgodba še ena od tovrstnih. Hvala lepa obema za obisk in pojasnila. Naslednja zgodba pa, kot ste vajeni na tem mestu v naši oddaji, žalost, namreč tudi danes vas prosimo za pomoč pri naši humanitarni liniji. Podpiramo Botrstvo, projekt Zveze prijateljev mladine Slovenije in Vala 202. Danes pomagamo Ajdi, Ani in Petri. To so tri dolgo pričakovane in zelo zaželene punčke, ki pa jim zaradi osebnih stečajev in dolgov starša ne moreta nuditi ničesar več. Celo tako daleč je zgodba prišla, da sta že iskala rešitev, komu bi lahko prepustila otroke, če bremena takega življenja ne bi več zdržala. Letos mora družina zapustiti najemniško stanovanje in urejajo skromno sobo v še neizdelanem postrešnem stanovanju, potrebujejo material, vendar denarje zanj seveda nimajo in vi jim lahko svojimi klici pomagate. 099933093 je prava telefonska številka, 1,25 evra vas bo stal en klic, da v tej mrzli zimi pomagamo tej prijazni veliki družini do lepšega življenja. Hvala vnaprej vsem, ki boste poklicali. Toliko v tem prvem delu oddaje, po oglasih pa bo z nami Urška Hrovat. Kia, rekorder v nizki porabi, najdaljši garanciji in najboljši ceni. Kia, v posebni praznični ponudbi so naši najbolj varčni modeli in modeli s hibridno tehnologijo sedaj še dodatno znižani. Kupcem pa podarimo tudi 4 zimske pneumatike, ob nakupu preko financiranja pa še novi iPad. Kia, največ avta za vaš denar.
Preveri dvojno presenečenje na paketu Simple Kids. Poleg carskega pametnega telefona z barvnimi ohiši, te na Simobilovem prodajnem mestu presenetimo tudi z darilom. Simobil. Moj rod. Slušni aparati in svetovanje. Actimel. Mogoče izgleda majhen, toda to, kar je v njem, je v resnici zelo veliko. Sestavine, kot je okusen jogurt, slastna sadna kaša, vitamina B6 in D in seveda 10 milijard živih kultur Elkasej. Pravi čudež, da smo vse to spravili noter. No, le poglejte si Actimel še enkrat. Majhna flaška z veliko dobrega. Preprosto, kot včasih. Novi paketi Del. Prve 3 mesece podvojimo količine zakupa za isto ceno. D400 Debitel. Včasih moraš pogledati oddaleč, da vidiš pravo sliko. Majhna poraba, nizki stroški vzdrževanja, okolju prijazen. Fiat Bravo že od 10 990 evrov. Fiat, preprosto več. Verjamem v trud, v dolge noči in na rana jutra. Mi verjamemo v vas. Zato smo vam pripravili osvežene pakete povezani, ki jih lahko nadgradite z neomejenimi klici v omrežje Mobitel. Za bolj sodobno komunikacijo pa preglejte ponudbo naprednih poslovnih Mobitelov. Poslovna ponudba za mala podjetja. Mobitel. Ljubno prihaja v Ljubljano s velikim koncertom skupine Tabu. BTC City. Ponosni pokrovitelj. Dobre cene na vsakem koraku. Ugodni izdelki priznanih blagovnih znamk z oznako Dobra cena so pri nas na dosegu roke. Na voljo v naših več kot 500 trgovinah. Mercator. Najboljši sosed. Telemachova telefonija prinaša velike prihranke, pa še za ston internet. Mi smo Telemach Solutions in krčimo vaše stroške. Pokličite nas. Glasbeni mozaik brez žanrskih predsodkov. Najdi ritem v aritmiji. Še eno. Nocoj na drugem. Dobrodošli nazaj, čas je, da se mi pridruži tokratna osrednja gostja. Sodi v generacijo vražjih Slovenk, ko smo vsi sedeli pred televizijskimi sprejemniki in pričakovali, navijali za nove in nove zmage, nove uspehe naših smučark. In od smučanja se do danes ni ločila, pravzaprav še vedno ima svojo smučarsko šolo, svoje znanje, prenaša na mlajše generacije. Zelo, zelo vesel sem, da je danes z nami Urška Hrovat. Urška, dobrodošli, izvolite. Kako ste, kaj že dolgo vas nismo videli takole pred na televiziji? Bah, kako a? Sem trenutno, sem kar dokaj zasedena, namreč bliža se zima, ja. Čakamo na sneg in seveda vse priprave okoli smučarske šole in pripraviti vse stvari, kjer so potrebne, tako da je kar naporen, ampak bo. A zdaj, sicer december se danes začenja, to nekako res napoveduje novo smučarsko sezono, čeprav tista tekmovalna se je že začela, ne, a gledate naše smučarke, spremljate, ne zamudite nobene tekme? Prve dva tekmovanja sem spremljala in res kapo dol tini za dosežke. Včeraj pa žal me ni bilo v Sloveniji, tako da nisem spremljala, vem pa, da se ni najbolje odrezala, ampak jaz mislim, da se ni za bad za njo. Ne, priložnosti bo še veliko. A vi ste letos že kaj smučali, ne vem, na kakšnem ledeniku? Ja. A res? Ja. V bistvu še vedno sodelujem z Elanom, tako da sem bila dvakrat leto že na ledenikih, enkrat kot promocija in za fotografiranje oblačil in smuči in za kataloge in testiranje smuči. A se pravi, to je bolj poslužbeni dolžnost ali še vedno uživate recimo v tem športu? Je to službena dolžnost, ampak če lepo vreme uživam, pa če so jo
snežne razmere v redu, drugače pa, če grdo vreme, pa jih ni užite. Pa ti z minus 15 stopinj, to ni najbolj fajn. Se pravi, če danes, če bi bili še enkrat v takšnem položaju, kot ste bili pred N leti, bi še enkrat se odločili za šport in za smučanje? Sigurno bi se odločila za šport in tudi najbrž za smučanje. Ni mi žal, veliko dobrih izkušenj sem imela, seveda tudi kakšno grenko, ampak to je nekak sestavni del življenja. Ampak zaradi česa bi pa recimo pomišljali? Ne vem, gotovo, mislim, šport vrhunski zahteva ogromno odrekanja in gotovo je kaj takega. Mislim, kar ste takrat pogrešali, čemu ste se recimo morali odrekati in vam je bilo žal za to? Je sigurno so odrekanje, ampak se nekako navadiš na ta način življenja in se v bistvu takrat ne zavedaš, da ti manjkajo mogoče nekatere stvari, ampak seveda, ko odraščaš, je mogoče največji problem to, da nisem mogla namreč hoditi s svojimi vrstniki na zabave ali kakor bi se temu rekala, ampak nekako potem, ko sem končala svojo smučarsko karijero, sem imela popolnoma vso možnost, da to okusim in sem tudi okusila, ampak vam moram reči, da po pol leta mi je postalo popolnoma dolg čas. Ste se nasitili po pol leta vsega tega. A ste težko hodili na treninge? Namreč od mnogih smučark slišimo, da je trening res nekaj najbolj napornega, da tekma je tisto veselje, ampak trening, da je pa to res nekaj. Ja, za nekatere je trening mogoče kdaj večje veselje, pa tekma večji problem. Namreč jaz sem bila zelo dobra tekmovalka. Za trening mi je bilo pa se vedno težje pripraviti, ampak vseeno sem bila pridna, vešča, ampak sem imela kdaj mogoče probleme se motivirati za trening. Tako da na treningih se je kdaj dogajalo, da namreč nisem bila v najboljši formi, ampak potem na tekmi so se pa pol stvari čisto popolnoma obrnile. Rekel sem, da sodite v generacijo vražjih Slovenk, Katja Koren, Nataša Bokal, Špela Pretnar, Mojca Suhadolc in tako naprej. A se še srečujete s temi dekleti? Ja, vsaj dvakrat na leto se vidimo. In tema pogovora strogo smučanje. Ne, vse. Predvsem otroci zdaj. Ja, se res, vi imate zdaj tudi sina Filipe, a ne? Koliko je zdaj star? 3 leta je bil. 3 leta in že smuča. Ja, lansko leto je poskusil, seveda z mojo pomočjo. Letos bomo pa nadaljevali. No, odlično. Zdaj le pa pogledajmo, kaj je povedala Alenka Dovžan, ki smo jo obiskali v njenem rodnem kraju in jo poprašali o spominih na vajna skupna doživetja. Poglejmo. Najboljša anegdota se mi zdi tista, bom rekla, ko smo leta 94 po zelo uspešni sezoni odšle na Cancun v Mehiko na počitnice, sva si z Urško res bile pripravljene na to, da se bo prvo šle res gunih 5 dni, da jih bova maksimalno izkoristile. Na to je Urša predlagala, da zjutraj res naštimava si budilko in ostaneva, da greva res čim prej na plažo, da bova pridobile res, bom rekla, guno barvo, da bova prišle domov res čisto gorele. Šle sva na plažo seveda in sva tudi to naredile, tako da sva se ne 2-3 ure cmarile dol, brez krem, brez vzga. Na to sva odšle v hotelsko sobo in sva se zagledale, da sva kukar 2 kuhana raka, čisto rdeče, vijolčne, ker se v bistvu nisva nič namazale s faktorjem, da bova ja čim bolj rjave. No, stvar se je tako končala, da so v zadnjih 4 dni oziroma 3 dni še, kar jih je preostal, v bistvu cel dopust preživele v hotelski sobi, tako da so bile obedve pokrite z mokrimi brisavkami, pa z ledom so se hladile, pokuple so vse hladilne gele, kar jih je bilo, takrat v Guni in v hotelu, ko so imeli majhno trgovino. Tako da sva si še kosil, pa večer je, to ne bom nikoli pozabila, naročali kar v hotelsko sobo, tako da sva tistega Cancuna videli bolj malo. A tako je bilo? Ja. Ja, mladostno rost, ne? Ja, sem prišel, da bo Alenka kakšno smučarsko prigodo povedala, ne pa take poletne. Ne, se ta je bila v bistvu v sklopu smučanja, ne? To je bilo po koncu smučarske sezone, v bistvu svetovnega pokala, finala v Vejlu. Smo namreč imeli možnost, da se lahko odločimo, kam bi šli za 3 dni. In pa smo šli potem na Cancun. Za cmart, za 3 dni. In potem je bil kao ideja, da se v 3 dnevih toliko nekako dobiva nek ten kože, da ko bo domov prišle, da bo dobro zgledala. Tudi če smo šli pol še naprej na tekme, to pomeni, da smo bili spet do vratu zaprte. Ampak takrat nama je bilo to nekako ideja.
tako smo razmišljali in na koncu nismo imeli nič od tega. Ja. Zdaj, dosegli ste 5 zmag na tekmah za svetovni pokal, 3. mesto na svetovnem prvenstvu v seriji navadi, mislim, da 14 uvrstitev na stopničke. Ja. Ne, na zmagovalne stopničke. Ta Sierra Nevada, to so lepi spomini, predvidevam. To je, predvidevam, tudi največji vaš uspeh. Ga tako štejete? Jah, v bistvu meni je bil uspeh že iz mladosti, če gledam, ko sem zmagovala na svetovnih mladinskih prvenstvih. Dvakrat, v bistvu, ne, ste bili prvakinja. Ja. V bistvu vsaka zmaga, vsak dober rezultat ima nek svoj pomen ali svojo težo. A ne? Sigurno, če gledam zdaj globalno na vse te rezultate, največ pomeni kolajne svetovnega prvenstva. Moram pa reči, da Sierra Nevada kot smučišče in celotna infrastruktura, ki je tam, je mi osebno najbolj všeč. Sam ne vem, če imela še kdaj možnost šit kaj smučati. A niste šli nikoli več nazaj, to sem vas hotel vprašati? Ne, potem smo imeli še nekaj svetovna pokala, nekaj tekmovanj, ampak tako osebno privat pa žal. Čeprav, se pravi, takrat dobili ste bronasto medaljo, ampak po prvi vožnji ste bili prvi, ne? Ja. Je to kaj grenkega okusa pustilo vseeno ali? Ko je medalja, je pač medalja, ne glede na to, kakšne barve je. Ne, ko sem prišla v cilj, dol tega se zelo dobro spomnim, da mi je bilo kar malo, tako kot rekla, težko. Ne, ko sem videla tam gor številko 3, sem rekla, ne, spet nekaj zasrala. Ampak pol na koncu pa rekla, no je, vsaj kolajno manj. No, si sem si jo želela že kar nekaj let. Spomnimo se zdaj te vožnje v Sierri Nevadi. Že nekaj sekund jo morda loči od prve kolajne na velikih tekmovanjih, Urška Hrovat. Če le ne bo preveč zadržana, potem bo imela na današnji progi kolajno. Vprašanje je samo, ali zlato, ali srebrno, ali bronasto težave za Urško Hrovat. Vendar bi se to lahko išlo, Urško Hrovat prihaja v cilj in to je 3. mesto. In to je kolajna za Slovenijo na tem svetovnem prvenstvu. Urška Hrovat je osvojila torej bronasto kolajno. Ja, to je bila Sierra Nevada, to je celo prva medalja za samostojno Slovenijo, ne, svetovnih prvenstv za naše smučanje. Povejte mi, ko smo gledali to smučarijo, takrat so nam zelo na živce šle razne Pernille, Wiberg pa Vreni Schneider, ne, ko smo rekli, joj, zihar bo spet kaj šlo narobe. A vi tudi? Ne. Ne? Ne, obe osebi sta zelo, zelo v redu in v bistvu to je v življenju tako, da je potrebno tekmovati z ostalimi in one bi ste bile res, res dobre tekmovalke, a ne? Tako da pač ni to žal, tisti trenutek so bile tam, tako da sem se mogla z njimi spopasti. In odlično vam je to šlo. Bili ste med drugim 3-krat na olimpijskih igrah, ampak prvo zmago v svetovnem pokalu ste pa dosegli na domačem Mariborskem Pohorju, mislim domačem slovenskem. Ne? Ja. A je to posebno doživetje, prvo zmago doživeti pred domačim občinstvom? Ja, tekmovati pred svojim občinstvom je mogoče večji pritisk, ampak vseeno nekako poznaš teren, domač okolje, ki ti daje nek ekstra občutek samozavesti, tako da zmagati pred svojim ljudstvom je sigurno najlepša zmaga. No in gotovo ima lepe spomine na to zmago tudi naš športni novinar, kolega s Televizije Slovenija, ki je komentiral tisto smučarsko tekmo. Z nami je danes Miha Žibrat. Dobrodošli, gospod Žibrat. Dobrodošli, izvolite, prosim. Se pravi, Urškina zmaga na Mariborskem Pohorju, a jo imate v posebno lepem spominu, ali ste že toliko uspehov slovenskih športnikov doživeli, da to nekako ne ostane vse popredalčkano v spominu? Imate skoraj da žal Urška prav. Vsake zmage posebej se niti ne spomnim. Spomnim se gotovo tiste prve, ampak to so bili celo časi, ko še Urška nismo učala. So bile pa seveda te zmage zlate lisice res vedno nekaj posebnega. Tudi jasno, tale Urškina oslavamo. Povejte, ko spremljamo športne tekmovanja, športne komentatorje, se vedno čudimo, odkot jim toliko podatkov, toliko informacij, zgodovina, vse živo, skratka poznate, je to načitanost, je to pripravljenost na vsako posamezno tekmo, imate kup papirjev pred sabo ali to kar veste? Vem ne. Samo iz glave človek bolj malo ve, ne. Včasih sicer ni bilo toliko pomagala, kot jih je danes. Internet, medmrežja, tega sploh ni bilo. Tudi recimo tistih pomožnih monitorjev časi ni bilo. Zato smo tedaj v tistih časih brali tuje časnike. Imeli smo v redakciji, ne vem, L'Equipe, znamenito francosko športno revijo, pa Gazeto dello Sport, pa Ciljski šport in tako naprej.
in smo potem pisali jasno na roke rezultate. In ta priprava je vedno trajala precej dlje, kot traja danes. Ampak recimo, ko včasih rečete, ja, spomnim se, pred 10 leti je prav na tem smučišču bila tretja. No, to se pa tudi še spomnim. Aha. To se pa ne zmišljujemo. Sem tretja se tudi kaj spomnil. Ja, tudi zmag Urške Hrovat, recimo, tudi tisto stotinko, ko je zastala za Patricio Chauvet. Ja. V seri ne vadi. Zdaj, z Urško sva nekaj že rekla o vražjih Slovenkah. Predvidevam, da je tu športni komentator in seveda najlepše komentirati tekme, ko našim gre. Takrat je najlažje komentirati. Najlažje. In tudi gledalci so tedaj manj kritični. Čim ni naših uspehov, tudi gledalci skočijo po konci in seveda najdejo vsako malenkost, ki jo človek zgreši. In grešimo jasno tudi mi, včasih preveč, včasih manj. Ampak brez napak tudi športnega komentatorja zanesljivo ni. A ste vi, Urška, kdaj gledali posnetke recimo svojih tekem, pa poslušali tudi zraven naše komentatorje, pa vam mogoče kdaj kaj ni bilo všeč? Ja, po tekmovanju smo mi vedno pogledali si posnetke naših vožem, predvsem analizo tekmovanja, da smo se vedeli, kako pripravljati za naprej. Drugače moram pa po pravici povedati, da še ni napočil ta trenutek, da bi jaz se usedla dol pa pogledala stare posnetke. Ampak mislim, da bo kar hmalo prišlo do tega. Ker imam doma tudi shranjeno vse na DVD-jih, takrat so bili še DVD-ji. Tako da... Se pravi na VHS. Na VHS, ja, DVD. Ja. Ne, DVD... Se pa dole, ja, to ja, bomo mi presneli. Na DVD potem, ja. A se je kdo kdaj pritožil, Miha, vam recimo, da ste bili nesramni kot komentator, da ne vem, da ste bili preveč ostri, preveč strogi ob kakšen ne uspehu? Ne, moram reči, da te pripombe nisem dobil nikdar. Tudi od samih športnic ne. Ne, pa tudi punce smo ga imeli zelo rade, tako da... Aha. Jaz mislim, če je človek dober, a ne, kot novinar, da se potem tudi lahko iz ekipo dobro zastopi in dobi tudi kakšno informacijo več, kot da je to boje stransko. A pa sicer, ko komentirate tekmo, razmišljate, da je zdaj pred televizijskimi zasloni, ne vem, mama, oče, prijatelji, sorodniki, ne vsi, ki so zraven, ki si želijo uspeha, pa, a mislite na njih? Ne. Ne. Ne, to moraš odmisliti. Če pomisli na to, bi zanesljivo govoril drugače, še bolj previdno, še bolj počasi, recimo, še bolj preudarno in potem bi zgubil dinamiko samo tekme. Na to samo osebno nisem nikdar pomislil. Kaj pa vi? Ko ste bili na startu, ste pomislili, kdo me vse zdaj gleda? Ja, ne. Ne? Ne. Ste bili vi proga in sotekmovalke? Proga in vsi problemi, ki me čakajo. Poglejmo si zdaj vožnjo, zmagovalno vožnjo Urške Hrovat na Mariborskem Pohorju, ki je torej komentiral naš kolega Miha Žibrat. Kakšen naskok, sekunda 23 pred Ederjevo. Stisimo zdaj pesti, da Urška uspešno prismuča do cilja. Zbranost tule v spodnem delu seveda ne sme popustiti. To, da Urška kljub svojim mladosti že ima nekaj izkušenj. Drobna težava, vendar Urška tu veliko ni izgubila. Je že povsem blizu cilja. Še nekaj vrati za Urško Hrovat. 55-98 in Urška Hrovat je prevzela vodstvo. Gladko vodstvo Urške Hrovat, najboljši rezultat drugega slaloma. Ja, tako na Pohorju. Zdaj, ko gledamo te stare posnetke, vidimo seveda tudi lajki, da se je smučanje zelo spremenilo v teh letih. Kako vi vidite ta razvoj? V bistvu pri njem tudi malo sodelujete, če se ne motim. Ja, v bistvu se je tehnika se je spremenila pa zaradi opreme, predvsem smuči. Ja, in vi sodelujete pri oblikovanju smuči, če se ne motim? Pri oblikovanju... Smuči to pomeni v bistvu dizajnu in seveda tudi pri, kako bi rekla, pri dimenzijah, kako ne bi nekako smučka zgledala, ampak predvsem ne za tekmovalce, ampak za nas normalne smučarje. A je bilo že takrat recimo posebej predpisano nekakšno perilo lahko, spodnje perilo lahko nosite, spomnimo se tiste aferice s Tino Maze pred kratkim, ne? Takrat so bili, jaz mislim, kar lepši časi. Aha. Predvsem za nas, novinarje, za vse. Je bilo še nekako, to res, nekako smo delali s srcem. Je bilo že vse dokaj na profesionalen način, ampak vse je bilo še nek občutek skupnosti. A ne? Ampak jaz sem... Ni bilo individualizma tako veliko. A ne? Pač šport se razvija in gre res v ekstreme. A vas to kot komentatorja moti? Včasih da, ker je šport danes... Sam ga imam seveda jasno zelo, zelo rad, ampak je včasih nekje na meji med tistim pravim športom in lahko mirno rečem gladiatorstvom. In to je mora biti šlo predaleč. Zaradi denarja?
Predvsem zaradi denarja, seveda. Tudi takrat, ko je Urška smučala, niso bile takšne denarne nagrade kot danes. Pravzaprav na začetku praktično ni bilo. Zdaj si športnik, ki seveda mora biti vrhunski, recimo lahko zagotovi neka sredstva za življenje. Včasih to ni šlo. Urška vam je prej sama povedala, da ima zdaj polno dela, ne vem, prej mi naštevala, niti nisem zapomnil, koliko posla naenkrat opravila, ampak v to je primorana. Tisti športnik, ki je danes vrhunski, mora biti v to, ni več primoran. Jaz sem pa mislil, da ko vas, ker sem vam hotel postaviti to vprašanje, da boste rekli, da še danes živite ravno zaradi svojih uspehov pred 15 leti. A ne bi bilo lepo, ne. Bi bilo, ne. Povejte mi, slišal sem, ne vem, če je to prava informacija, ampak menda so včasih, ne vem, če je tako tudi danes pred tekmo, tako naključno, z nekimi testi preverjali spol smučark. Ne. To ne drži. Ne drži? Ne, je pa res, da ko so bile olimpijske igre, da smo se mogli testirati. Uh-huh. Ampak to v Sloveniji, na Slovenskem inštitutu, pač in smo dobili potem neko kartico in s to kartico smo nekako se potem identificirali v olimpijski vasi. Uh-huh. Aha, sprav, to, ta kartica je identificirala spolno v bistvu. A se vam je takrat kakšna kolegica zdela sumljiva? Ne. Miha, čemu pripisujete dejstvo, da recimo od te generacije vražjih Slovenk pa do danes, ko imamo Tino Maze, pravzaprav mes nekako nismo imeli ene prave vrhunske smučarke. Spravi, nekaj let nam je nekako ostalo brez kakšnih posebnih uspehov, se mi zdi. Mi smo prehit nehale. Dobro, to je mora biti res, kar pravi Urška, da so nehale zelo mlade. Danes smučarke tekmujejo v nekoliko kasnejših letih. Recimo Mateja Sveče pred Urško je končala že pri 21-ih, kar je bilo tedaj silno presenečenje in velika škoda za slovensko smučanje. Je pa bila to, kar ste vprašali, nekakšna luknja. Čeprav je Tina Maze začenjala že skoraj tedaj, ko je Urška seveda smučala. Ampak je naredila korak za korakom, tako kot se to v športu dogaja in zdaj je na vrhu. Imamo pa žal samo eno, včasih smo jih imeli, kot ste sami rekli, veliko vse te vražje Slovenke so bile v vrhu svetovnega smučanja. No, mogoče bo šola Urške Hrova dala še kakšno bodočo olimpiko ali pa svetovno prvakinjo, a ne? Se v tej šoli bomo še nekaj rekli, ampak zdaj bi vas rad vprašal, vi pokrivate ali pa ste pokrivali mnoga športna področja, a ne? Se pravi, ne samo smučanje, košarka, veslanje, plavanje. Ste se s katerim od teh športov tudi ukvarjali, s košarko mogoče? Nekaj malega da, ampak nikdar nisem bil prav posebej dober, da bi zaigral recimo za Olimpijo ali kaj podobnega. Sem se pa ukvarjal, ja. In je to danes vaš najljubši šport? Prav gotovo. V tem trenutku košarka prvi šport, ja. No, sklepam tudi potem, ker vas je prav ta šport dvakrat močno razburil, pa poglejmo. Večkrat. Žoga proti Jagodniku. Pa lepa asistenca tam Smodišu, zdaj treba Petrusa kar na gobac. Oprostite. Oprostite, spoštovani gledalke, spoštovani gledalci, vendar to je bil tak prekršek Petrusa, ki seveda ne sodi na košarkarska igrišča. No ta pa kakšen prekršek, ja kaj mu pa je temu moremu Vukiću? Zaslužil bi si kakšno okoli kipe tale Vukić. Nam je to všeč, ne, gledalcem. Kaj pa vam? Prav velikega odpora nimam do tega. Je pa seveda to, če gledamo povsem profesionalno, v bistvu nedopustno. Ampak predvsem kolektivne igre, takšne skupinske igre, te bolj povlečejo kot pa recimo individualni nastopi in včasih, kot rečemo, padeš noter, no in jaz sem takole dvakrat padal, dobro, da niste našli več tega. Boste še kdaj prišli, da ste se bomo potrudili. Zdaj, prihodnje leto bo evropsko prvenstvo košarki v Sloveniji, pred kratkim je bil žreb skupin, predvidevam, da se tega še posebej veselite, nasploh verjetno pomembnejši tekmovanj, da tako rečem, svetovni prvenstvo olimpijskih iger. Je tudi za športne novinarje to poseben dogodek? Zanesljivo. Uh-huh. Na to evropsko prvenstvo pri nas doma smo čakali že kar vrsto let. Mogoče veste, da so bile prve ideje v tej kandidaturi že pred 10 leti, ampak tedaj nekako nismo prišli skozi. Tudi več kandidatov je bilo resnici na ljubo, kot pa sedaj, ko smo ostali sami. Uh-huh. In to gotovo bo pravovrsten in prav poseben dogodek, jaz mislim, da takšnega v samostojni Sloveniji praktično nismo imeli. Uh-huh. Urška, je bilo tudi za vas na takih tekmovanjih težje nastopa, ste bili pod večjim pritiskom, recimo na olimpijskih igrah, svetovnih prvenstvih? Sigurno je nek večji pritisk, ne? Ker je na vsake 4 leta ali pa na 2 leti. In ne da bi bila trema, ampak mogoče ta želja po res dobrem uspehu tako velika, da na koncu se ni nekako se šlo, da bi lahko to zaželjeno olimpijsko kolajno si
okol vratu nadela. Ampak žal, tako je in za nazaj ne morem objokvati. Bi pa sigurno nekatere stvari, če zdaj gledam, spremenila. Ste bili takrat, mogoče tudi pod prevelikim pritiskom javnosti, a vas je to motilo kdaj, ker mi, se pravi ljudje, ki šport samo gledamo doma s kavča, zelo veliko pričakujemo. Ne? Ni bil problem pritisk javnosti. Problem je po moje ta želja bila pri meni, da sem preveč želela. In ko sem jaz želela preveč, pač nisem dobro funkcionirala. Miha, zdaj se bomo spomnili še na serijo dokumentarnih oddaj Slovensko olimpijsko stoletje, ki ste jih pripravili z vašo... Tam ni nobenih domnosti, to je v redu. Sodelovko Andrejo Okoren. Mednarodno združenje športnih novinarjev v Londonu vam je zelo podelilo priznanje za spremljanje olimpijskih iger, ker ste jih spremljali namreč že 15-krat. Tako je, da. Ja. S tem se pa redko kdo lahko pohvali, je res? Ja, v Sloveniji sem zaenkrat edini. Koliko časa ste prebili v arhivih, naredili se intervjuje pravzaprav s čisto vsemi Slovenci, ki so bili na olimpijskih igrah, se pravi še živečimi Slovenci, ne? Ja, natančno 106 jih je bilo. To je bilo res ogromno dela in v arhivih sva s kolegico Andrejo Okoren prebila res veliko, veliko časa. Najprej v Nuku in potem seveda v naših televizijskih arhivih pa v lastnih arhivih, tako da sama priprava, preden sva začela sploh slikovno kaj obdelovati, je trajala 6, 7, 8 mesecev. Ko pridete na olimpijado, vas kolegi iz drugih televizijskih hiš že poznajo? Ja, seveda. Kot inventar olimpijski? Me poznajo, ampak upam, da ne kot inventar. Poznate recimo kakšen rekord iz druge države, ne kakšnega novinarja, ki že še morda veliko več let spremlja šport, morda še kakšne olimpijske igre več kot vi? Pravzaprav takšnih ne poznam. Vem, da je imel največ olimpijskih iger v svoji karjeri nek kolega iz Kanade, ki ga osebno ne poznam, 23. Poznam pa tiste nekoliko mlajše, ki jih ima nekaj manj. Je pa res, da sem jaz začel zelo hitro s temi olimpijskimi igrami, ko me je moj prvi urednik Marko Rožman vzel seboj na olimpijske igre. Urška, zdaj bova povedala še besedo ali dve o vaši smučarski šoli. Kdaj se bo približno začel? No, vem, da ko bo sneg, ne, ampak pričakujete, da bo to zelo kratkem. Je, upam, da že naslednji teden. Sneg napovedujejo za jutri, tako da upajmo, da bojo temperature prave, da bojo lahko, če ne drugega, saj začel z umetnim snegom in da se bo sezona začela. In mi imamo danes za vas, dragi gledalci, zres odlično nagrado, namreč Urško smo prosili, ona je privolila in sicer nekdo od vas, ki bo pravilno odgovoril na naše nagradno vprašanje, bo dobil eno smučarsko uro, tečaj, z Urško Hrovat v Kranjski Gori. Lahko vi, lahko vaši vnuki, otroci, skratka, ena ura, da se naučite smučanja. Mislim, naučili se ga ne bodo eni uri, ampak izpopolnili znanje. Če ne drugega, se bomo dobro spoznali. Zanima nas startna številka Urške Hrovat na svetovnem prvenstvu leta 1996. Videli ste, na koncu je osvojila tretje mesto, torej bronasto medaljo. Torej zanima nas, katero startno številko je začela to tekmo. Na Facebooku poteka nagradna igra, tam odgovarjate in v koncu oddaje seveda povemo, kdo je dobil to nagrado. Koga je težje učiti smučanja? Troke? Odrasle. Ja, zakaj? Pri otrocih je tako, da v bistvu še ne razmišljajo veliko in so zelo hitro učljivi. Pri starejših je pa tako, da namreč vsak razmišlja svojo glavo, vsi imajo že neke podlage iz mladosti, ki so bile, ne vem, eni bolj naučeni, eni slabši, plus to smo že prej govorili, da se je tehnika spremenila, tako da iz starejšimi je dosti težje, ker imajo že nekako zakoreninjen svoje gibe, način smučanja, plus to, da še razmišljajo svojo glavo. A mogoče kdaj od vas preveč pričakujejo, ker ste pač Urška Hrovat? Mogoče, ampak jaz dam vse od sebe, tako da vidijo, da se prizadevam, da bi spopolnil smučanje ali pa da bi se naučil bolje. Miha, 20. decembra boste športni novinarji razglasili športnika, športnico in kar je še podobnega leta. Bo to letos Tina Maze? To je vedno skrivnost. Se vem, da nam ne boste povedali. In mi sami ne smemo povedati. Mislim, da ne bo. Da je tam huda konkurenca, namreč Urška Žolnir je osvojila zlato medaljo na olimpijskih igrah. Bodo pa naši člani, ki jih je, ne vem, zdaj okoli 200, pač prisodili nagrado tistemu, kateremu pač bodo.
Kaj si sicer mislite recimo o Slovencih? Ne vem, ravno zadnjič enkrat smo se pogovarjali o tem, da nas vse bolj zanimajo, da jih vse bolj zanimajo računalniki in take reči, šport vedno manj. Imamo Slovenci za sabo generacijo, ki bo poskrbela tudi za prihodnje športne uspehe? Ja, upajmo, da imamo. Kaj vi menite, Miha? Po nekih raziskavah o teh gibalnih sposobnosti Slovencev gremo nazaj, ne naprej, žal. Mislim pa, da sem ter tja seveda vrhunskega športnika bomo še imeli. Mora biti bolj v individualnih panogah, kot pa v teh skupinskih igrah, košarki, nogometu, verjetno sploh ne, prej v rokometu. Ampak za bodočnost našega športa se ne bojim. Vedno je bilo tako, ko je Mateja Svet nekala, so rekli, zdaj bo konec vsega. Ko je Urška in ostale vražje Slovenke, ko so prenehali, so rekli, zdaj nijemo več nobenega. Pa imamo Tino Maze, jutri se bo gotovo rodila nova smučarka ali pa nov vrhunski smučar. Za Slovence se zdaj pravijo, da smo kar nekakšen fenomen, ne, ko govorimo o športnih uspehih, glede na število prebivalcev in število, ne vem, olimpijskih medalj in podobnih uspehov, ki jih imamo. Se s tem strinjate? Zakaj mislite je tako? Točnega razloga, zakaj tako, niti ne poznam. Je pa to dejstvo, kar ste rekli, mislim, da je bilo na olimpijskih igrah v Sidneju leta 2000 zapisano, da smo za Kubo po teh kriterijih, o kateri ste govorili, druga najuspešnejša država na svetu. Dobro, ta naša rekreacija, pa to naše gibanje, vedno več tudi tekanja, nekaj pomeni. Pravega razloga, zakaj smo tako uspešni, pa sam ne bi najdel. Se strinjate, vidite še kakšen dodatni razlog? Ja, da smo kar športni narod, tako da jaz upam, da bo tradicija šla še tako naprej. Seveda so problem računalniki in vse te ekstra stvari, ki se dogajajo okoli zdaj, tako da ljudje imajo vedno manj časa za šport. Skratka, starši ne spodbujajo otroke, ne se ukvarjajo športom in tako naprej. Upam, da boste tudi vi, kot sem že dejal, poskrbeli za kakšnega šampiona bodočega. Hvala lepa obema za obisk v studiu in vse dobro vam želim. Hvala. Vi seveda ne pozabite, da na Facebooku še vedno poteka nagradna igra, nagradno vprašanje ste slišali. Če želite do take prijetne zimske nagrade, pohitite, še nekaj časa je. Po oglasih bo z vami Valentina. Spet je tu Big Bob, najtežji paket v Sloveniji. Vsak mesec 1000 minut in 1000 SMS-ov vsa omrežja za samo 9,90 evra. Zagotovi si jih do konca leta. Govori najceneje, govori Big Bob. Novi Ford B-Max. Življenje so odprta vrata. Govori najceneje tudi z Bobom na kartice. 10% popusta na vse televizorje, prenosne in namizne računalnike, fotoaparate in belo tehniko. Samo od četrtka do ponedeljka. HP Envy 6120SM, ultrabook z Intel Core i5 procesorjem, kar 10% ceneje. Big Bang. Vedno nekaj novega. Moj rod. Slušni aparati in svetovanje. Tudi letos bo vsak doma imel svojo jelko. Pod njo vas ta konec tedna že čakajo naši najboljši praznični popusti. Mandarine kar 40% ceneje. Ter božične zvezde že od 1,99 evra dalje. Spar. Najboljše razmerje med kakovostjo in ceno. Marsovci sirup s kompleksom Imunaktiv za krepitev otrokove odpornosti. Ima pomarančni okus za otroke od 1 leta dalje. Naša kmetija je prava slovenska kmetija. Nismo veliki, so pa naši izdelki zelo kakovostni. V teh časih je težko najti zanesljivega in dolgoročnega partnerja, ki ga lahko drži za besedo. Prisegam na kakovost, zato sem Hoferjeva dobaviteljica. Več kot fair. Hofer. Svetovna tablica iPad. Za 90 evrov. Brez dodatnih mesečnih obrokov. In neomejen svetovni splet za 29 evrov na mesec.
z nogometnim darilom. Preverite še ostalo ponudbo ugodnih naprav. Mobitel. Miklavž je znižal cene vsem izdelkom za 20, izbranim celo za 60%. Intersport, šport ljudem. Zakaj sploh potrebujemo kmetijstvo? Samo oskrba in pridelava hrane sta pomembni za našo prihodnost. Zgodbe ljudi s podeželja. Obrazi evropskih kmetov. Salamona, TV Slovenije. Village Folk, ljudje podeželja. Jutri zvečer na prvem programu Televizije Slovenije. December je in jutri je prva adventna nedelja. Advent pomeni prihod, najavlja prihod in veste, kako jaz vem, da je prvi december? Ko pridejo otroci dol, še čeli krmežljavi, pa se njim ne je zajtrk. Zakaj pa se vam ne je danes zajtrk? Niste lačni? A, smo že čokolado. Oni se zmej spomnijo odpreti prvi okenček na adventnem koledarju. Meni pa to pomeni, da že na vse zgodaj zjutraj se mora slišati kako tako rumenje miksaja. Bolj romantično bi bilo, če bi sama mesla testo, ampak vam povem, fajn je, če imaš včasih v kuhinji koga, ki ti malo pomaga, pa da se ne pritožuje in ne tečnaje, ampak naredi točno to, kaj mu narediš. Zato, ker decembra ni več upravičila. Ne? Decembra je potrebno zamesiti testo in takrat je lepo si ogledati svoj nabor valjarjev in se odločiti, s katerim se bo šlo to prvega testa. In december mene zmer skrbi, če bom naredila vse prav, da ne bom kakega praznika pozabila, še zdaj me preganja, da bi pozabila, da bo zelo kmalo Miklavž. Ne? Recimo, četrtek je Miklavž in kaj boste vi pekli za Miklavža? Jaz bom naredila tako drobno pecivo, danes bomo zato samo pekli. Cimetove rolce so prva stvar, niso tipična slovenska in upam, da me moj naslednji gost zato ne bo preveč ukaral, ampak osnovo je pa klasično, navadno kvašeno testo. Za to kvašeno testo bom potrebovala moko, fajn belo moko, fino moko vzamemo. Kaj je le za kvašen testo? Kvas. Kvas, kje pa ga pa imam? Aha, tule je. To sem si že pripravila takšen kvasni nastavek. Sem dala v mlačno mleko, sem dala, nadrobila polovico svežega kvasa, sladko, se pa še malo tako, in lepo se je spenilo, tole zdaj tudi dodam. Aha, jamica, jamica, na začetku mora biti jamica, že v moki ni jamica, ni pravo. Nalijem tole kvasno mešanco. Takole. Sladko sem tudi dala, ker to je sladko kvašeno testo in stopljeno maslo. Stopljeno maslo ne sme biti vroče, to se ne bi dobro končala cela zgodba. Mora biti mlačno stopljeno. Zdaj bom pa dodala še eno jajce v tole. Tole bom lepo žvakljala. Te bom pa prosila tega svojega sopotnika, da mi z tega naredi fajn testo. Takole, čakajte, me obogal boš, bo obogal takole. In jaz bom prav decembrsko lepo počivala med tem, ko on dela. Mesimo tako dolgo še na koncu z rokami, da testo odstopi od stem posode in lepo od rok. In je gladko in ga damo počivati. Koliko časa počivati? Toliko, da naraste na dvojno prostornino. In čija čara po dveh urah, ne, po eni uri, je testo vzhajalo. Da veste, kaj se vam testo ne sme prehladiti, ne? To je zelo pomembno, da se kvašeno testo ne prehladi. Tako je treba z njim delati kot z dojenčkom, zato ga za vsak slučaj damo še spodaj v plastiko, ker to tudi malo pospeši vzhajanje. Zdaj pa malo zašumelo. Takole, to je pa fajn vzhajalo. Zdaj pa površino pomokamo lepo s krožnimi gibi. Takole. In tole lepo vzhajano testo zvrnemo. Testo za te cimetove polške mora biti mehko, skoraj tako kot za krofe. Čist tako ne, se veste, se ženske, ki veliko pečete, točno veste. Mehkejše je testo, boljše bo pecivo. Pa ni nujno, da bo tako lepo, ne. Samo moramo pa ujeti pravo mero med kruhom in pecivom. Razvaljamo ga v čim bolj pravilen pravokotnik. Takole, kot tukaj vidimo. Tako. Kaj bom rekla? Pol centimetra na debelo. Premažemo z maslom. En čopič pa je bil prav tu. Takole. Premažemo z maslom. In zato, ker so cimetovi polži, potem še potresemo z rjavim sladkorjem in seveda s čim? S cimetom. Takole. Rjavi sladkor, lepo potresemo. V bistvu je to en tip štrudla. Ma ni zavitek to. To je pa tudi potica ni. To je ena sladica, ki zelo hitro zmanjka, če jo daš doma na mizo.
In potresemo še s cimetom. Se pa s cimetom pa kaj? Mislite, da pretiravam? Ne, moje biti cimetasto. To se mi ga malo preveč solo, nič hudega. Takole. Zdaj pa zvijemo. Zvijemo, da dobimo fajn obliko polžev. V to smer zvijemo. Takole, da dobimo debelo klobaso. Takole. In zdaj razrežemo. Lepo na pol centimetra debelo. Da dobimo take lušne polžke. In te polžke na to zložimo v pekač, kjer jih damo peč. Prav? Takole. Tako, zdaj imam gosta in imam tremo. Z mano je profesor Janez Bogataj, doktor Janez Bogataj, ki se najbolj spozna na vse stvari, ki se tičejo šeg in navad. Je profesor etnologije in jaz sem prej naredila, profesor Bogataj, vam priznam, nekaj blasfemičnega. Naredila sem ameriško sladico za začetek, prvo pecivo, ampak zdaj se bom odložila za cvirkovimi pogačicami. Mislim, da ta izjava o ameriški sladici samo delno drži. Zaradi tega, ker, kot vemo, ne, so Amerikanci marsikaj v narekovaju rečeno pokradli iz Evrope. Seveda se tja... In, tako, in tudi ta sladica je značilna evropska sladica, ki jo poznamo pod imenom Ferdinandovi krofi ali Fernandlni tudi imenovani. Se pravi, cimetovi, v bistvu so Ferdinandovi krofi. Ni cimeta noter, ne, je en tak jajčni, ja. Sladek jajčni nadev, ja. Ampak tehnološko pa popolnoma identično kot tole in zdaj je farsa v tem, ne, da ja. Mi pa zdaj od Amerikancev jemljemo nazaj. Ne. Pa veste kaj, ampak glavno meni se zdi, da je, ni smisel to, ne, da decembra mi nekaj spečemo in da se tega lotimo. To je važno. Jaz mislim, da se tukaj ne smemo obremenjevati z nekimi muzeološkimi aha. variantami, ja. Ker potem bo cel ta december in celotna ta praznovanja bodo en sam muzej, ne, ampak nas morajo razni elementi dediščine navdihvat pri iskanju novih rešitev. Tradicija v živo, ne, ker vi ste svetovljan, vi ste etnolog, vse veste, kako je treba v kakšnem koncu Slovenije pet plesat, kaj počet, krati ja, pa ste svet prekulovratite od Antarktike do Arktike in vse, tudi veste o njihovih šegah in navadah. Mi moramo tudi kaj sprejeti. Ne? Na vsak način, ne, in to je bistvo. Mi bomo bogati in ustvarjalni, če bomo znali tudi drugim okoljem prisluhant in jih primerno odkat v naše vsakdanike in praznike. Zato, ker tudi naše babice so enkrat mogli cimec sprejeti, ne? Tako, tako. In zdaj, tako. Ko je Miklavš, smo mi mogli vse te dišave, pomaranže, mandarine, ker mandarine tudi ne raste v Sloveniji, ne? Sigurno. Razlika je samo v tem, ali zadevo samo prekopiramo, a ne? Smo ja. Papagaji, ali jo prilagodimo svojemu življenjskemu slogu. A bi lahko mi dva rekla, uporabljaj lokalno, kuhaj globalno. Globalno, to je znan pregovor, tako. Zdaj že skoraj. Ja, in to je prava pot. V bistvu tudi v kuhariji, da uporabljamo vse domače sestavine, skuhamo pa tudi kaj, če vidimo. Sigurno in seveda to nas moram navdihvati pri iskanju novih variant. Vi kot profesor, cenjam profesor, ste polagali tudi svojim študentom najbolj na srce, da izgotavljajo tradicijo, ne samo da sledijo, seveda. Ne? Seveda, ker v bistvu vsako tradicijo na novo postavlja vsaka generacija, ne, in to je bistveno. Tudi, če kaj naredim narobe, skratka, na vsak način. Tudi, če niso filane paprike, točno take, kot jih pa. Tako, ne, se je marsikaj spremenilo tudi na tem področju. No, lepo. Ja. Jaz sem pa zdaj to naredila cimetove pogačice in jih bom naredila uh-huh. drugače, kot so jih delali moji predniki, ne. Cimetove, ocvirkove pogačice. Ocvirkove. Dala bo not ocvirke. Ja, to je taka značilna pogačica iz Prekmurja. Joj, ocvirke. In Prekmurji so tako dobri ocvirke, če mi jih vi ta čas odprete. Ja, z veseljem. Jaz bom pa povedala, kaj jaz dam tu not. Eno žlico popra, zato ker ocvirkove pogačice, to je moška hrana, pikantna hrana, ne moška. Vsi jo imamo radi, ampak niso samo sladke. To je spet en tehnološki izum, ne? Aha. Odpiranje takih zadev. Zdaj, včasih nam trgovina zakomplicira določene stvari. Ja, to po moje predpisi, da se ne razsubajo. Ka moja babica je imela točno take ocvirke, ampak jih je imela v čebru. Ja, normalno, ne. In tisti, jaz še zdaj, če grem kam na teren in vidim, da imajo čebr, rečem, a mi prodate nekaj teh ocvirkov, ker vem, da tisti bojo ja, pa odlični. Ja, tudi najboljši so najboljše shranjeni v čebru. Tako. Za testo skratka sem vzela moko, žličko popra, uporabite za to testo, to tudi ljudem kličem popra, ne, je tudi uvožen, uh-huh. ampak uporabite svež dehteč popra, ker tu popra pride do zelo pomembne vloge. Potem sem dala masla malo, potem bom pa še dala seveda kvas, ne, ki sem ga lepo raztopila v mleku, takole.
In to bom naredila kar v multipraktiku, zato ker to testo je na pol poti med kvašenim in na pol poti med krhkim, v bistvu je pa skoraj list na to. Tako, tako. Zdaj, ko omenjate poper, sem se ravno kar vrnil iz Indije in smo opazovali nasade te rastline, a ne? Ja. Vse štiri vrste popra tudi med drugim. Ne? Kaj to pomeni štiri vrste? Beli poper, črn, rdeč pa zelen. Deče, meni všečko, tako posebej diši. Ampak je v bistvu vse ena vrsta popra in ga potem z nadaljno obdelavo spravijo do teh barvnih odtenkov. Aha, skratka. Zdaj bo jaz to testo na hitro mi bo spet pomagal en pomočnik, da jaz to na hitro naredim in potem bova nadaljevala z peko in valjanje teh pogačic. Največji žur je pa, ko pride ocvirki tu v glavno vlogo. Največji žur je potem, ko jih okušamo. Tako. Ja. Takole. Tako, s profesor Bogatajem se nam je pridružila še Ana, ki se natančno spozna na vse miklavžaste stvari. Ana, kaj se bo zgodilo čez 5 dni? A si zelo nestrpna? Ja, ful. Pa si nastavila čevlje? Kako? A ni, pri vas niso čevlje, pri nas prekmojo, se že spomnim, da so govorili, da je treba miklavžu čevlje nastaviti. Kaj si ti nastavila miklavžu? Košarico na okno. A je to prav? Ja, to je bolj tipičen, bi rekel, način. Najbolj značilen je, če otroci nastavijo krožnike. To je bilo običajno. Krožnik? In sicer ne na okno, ampak v glavni bivalni prostor ali pa v kuhinjo. Seveda. Na okno se ponavadi je dalo pismo za miklavža, ki ga je pol po noč vzel. Pismo si napisala? Ja. Aha, dobro. Zdaj si napisala, da boš mu spekla tudi kakšne piškote? Ja. No, super. In mi bomo zdaj spekli ocvirkove pogačice. Jaz sem zdaj to testo razvaljala in zdaj ga bom potresla z lepo mletimi, drobno mletimi ocvirki. In zdaj, kako se zložijo to? To je v bistvu na pol poti do listatega testa. To je tako kmečka varianta listatega testa. Ki je tehnološko enostavnejša, ne? Ja, tehnološko je enostavnejša, ampak vseeno je kar nekaj prekladanja, sem kar malo pogledala. In Ana bo pa začela, ti imaš kozarček pri njen? Ne, ona ima zdaj imel za ocvirkove pogačice, takšen en kozarček morate doma najti z ostrim robom in pol bo izrezovala, ampak pred izrezovanjem je treba valjati. In najprej to treba prepogniti. In kako se zapomniti, kako so te ture pri listnatem testu, jaz imam eno finto. Najprej biznis, pol kultura. Najprej zapognemo kot poslovni dopis, takole, ne, zavem rekanko. Takole. Potem si to obrnemo in sebi zložimo. In potem še kot kultura, ki je še bolj ključna in še bolj pomembna. Tako. Tako, spet razvaljamo. Tu je eno redkih test, ki moramo zelo paziti na obliko, ko valjamo. Jaz sicer sem zelo prostodušna okoli tega, tudi če ni zmeraj pravilen rob, pa tudi če ni zmeraj, ne vem. Ampak tu pa skoraj ni heca. Tu pa moramo paziti, da je pravokotno, da se pol res lahko zloži kot knjiga. Tako. No in zdaj, kaj bi pa midva naredila? Zdaj bo pa Ana, pogledajte, kako se to zdaj dalo opisati. Se pa je kot knjigo takole, pa tako in potem tole zapremo kot knjigo, ne? Ja. In to testo gre v hladilnik počiva. Ana si je svoj kozarček prinesla sabo. Jaz sem tole spočito testo lepo razvaljala, zdaj pa naredila gor tisto mrežico, tipično, ko to testo mora imeti. Boš pa ti izrezovala, kaj samo zato čakam zmeraj praznike pa miklavža. Zato, da lahko izrezovala piškote z modelčki. Profesor Bogataj, a mi pečemo te pecivo samo mi v Prekmoju ocvirkove, ali je to nekaj, kar se peče vse povsod po svetu? Ker meni se zdi, ka naši ocvirki so najboljši. Ja, z malimi tehnološkimi odstopanji podobne pogače pečejo po celotnem panonskem prostoru, to se pravi po panonskem prostoru v Sloveniji in tudi v evropskih razsežnostih. Podobne pogačice sem že jedel na Madžarskem, v Vojvodini. Aha, pa imajo tudi tako lepo mrežasti vzorec zgor. Ne, taj pa najlepšo v Prekmurju, da se razume. Ja, veste, zakaj jaz tole zarezujem? Zarezujem zato, da bodo pol imele pogačice tipičen vzorec, takšen kot more biti. Ker to pri takem pecivu je tudi pomembna oblika, ne, pa postopek. Na vsak način, zlasti pa še v sodobnosti, ko vedno bolj jemo z očmi, kot pa z usti in pa nosom. Ampak meni se zdi, da so tudi včasih jedli, da bi bile pogačice brez tega vzorca, pa in se ga ne bi dotaknili. Ja, veste kaj, včasih so bili vsi ti vzorci in okrasja, predvsem na živilih so imeli bolj, bi rekel, obredni značaj. Ne pa toliko, da so, bi rekel, spodbujali tek, ampak so imeli simboliko. Recimo na božičnih kruhih so bile rastline gor, iz testa narejene so bili ptiči in to zaradi tega, da je tudi ta
božični blagoslov, če temu tako rečemo, bil namenjen vsemu živemu na zemlji, a ne, se pravi, tudi rastlinam in pa živalim. Pa vse ti prazniki imajo tudi nekaj štatujo na našo podzavest, nekaj iz nas vleče, recimo Miklavš, ne? Ker vsi smo ob enih dnevih smo lepi veliko Miklavži, ne? Enkrat pa hudobni kot hudički. Vsak ima to v sebi, ja, ja. Ne? Ja, to je ta znamenita črno-bela zadeva, ki je izraziti izum krščanstva, seveda. Ampak na nas je, ne? Ali bomo bolj črni ali bolj svetli. Na vsak način. Tako da mi vas tudi pozivamo, bodte beli, nežni angelčki, čeprav ima vsak v sebi mal pakla. Zdaj pa mi da to lepo zveže, pa jaz bom zdaj štatala kot vsaka skrbna gospodinja. Veš, čim bolj eno pri drugem, da mi dve to dragoceno testo, če bo ga še enkrat prekvasile, bo ve to listnato strukturo, ki je noc zgubile, ne? Morda bi bilo pri tem zanimivo povedati, ja? Ne, da sta v razmerju med Miklavžem in pa parkli, ja? Da je Miklavž razvojno mlajša figura, in da so parkli zelo stara, bi rekel, dediščina, ki sega verjetno daleč nazaj v predkrščansko obdobje in naj bi po raziskavah pomenili seveda duhove naših prednikov. Naredimo si ta božič in vso to magično obdobje decembra čim bolj usklajeno s prihodnostjo in preteklostjo, ja. Mi da bo to dale v pečico. In boste videli, če bodo kaj dišale te ucvirkovke. Jaz se pa profesor Bogataju najlepšo zahvaljujem, da nas je počastil s tem obiskom in dal pravo težo tej naši peki. Ja, hvala za povabilo in lepe praznike vam in pa vašim gledalcem. Enako. To je tako hecno, Ana, veš, ko se je nam vse profesor Bogataj rekel o teh različnih dobrih možeh, pa hodobnih pošastih, ki decembra hodijo po svetu. Pravijo, kaj decembra treba zelo paziti, kaj si človek zaželi, pa razmišlja, sploh v teh nočeh, ki se zdaj približujejo, ko so to zelo dolge noči, in da se želje spolnijo. In zdaj narava najbolj spi, zdaj se najbolj strašno dolge noči so, ampak ravno zdaj se začne buditi življenje in pravijo, ker če zdaj 4. decembra, ki je dan svete Barbare, da če posejeve pšenico, in to bo mi dve zdaj naredila, da potem bomo imeli za božič zeleno pšenico, to je takšen simbol. A ti vsak dan, imaš adventni koledar? Ne. Nimaš, veš, ga takrat vsak dan pobiraš, odpiraš eno okenček, ne, in vsak dan ti bolj kakšno željo imaš, pa vsak dan si bliže božiču, zdaj pa dajve to posejati. Jaz sem tu vdala zemljo in zdaj vdala božično žito, tudi vi doma, boš posejala, kaj izvoli? Ja, še da bom. Potrosi lepo pšenico in menda, da bo do 25. zraslo. Če pa danes zamudite, ne, če bi pa danes mi da to pozabile, za četrtega je pravi dan ali pa 12. na dan svete Lucije pravijo. Tako da dve možnosti sta in vsakem primeru menda ravno zrasle. Tako lepo, za grebeve. In zdaj lepo še, očakaj, mora tako čist zagrniti, da bo se imelo to tako, še boljše bila, če je bila posodica plitva, čist, bomo no to malo pozrihtali in zalijemo. Tako, in bomo videli, če bo zraslo, če bomo imeli za jaslice fajn zeleno žito. Ja. Misliš, da so že cimetove, ka po cimetu že diši, ne? Ja. Veš, kaj mi je rekel prej, sem slišala, da so cimet, so bili včasih, so rekli včasih sladke skorje. Res nisem vedela. Jaz tudi ne. Zanimivo, mi smo pa sladke skorje rekli rožiče. Imaš ti rada rožiče? Ja. Rada? E, našla sem nekoga, ki ima rada rožiče. Super, boš dobila na koncu Miklavževine. Zdaj pa te cimetove rolice niso popolne, dokler jih ne namažemo lepo s kislo smetano. Boš ti namazala? Ja. Jaz pa grem pogledati, kaj je z ucvirkovimi. A gre? Ja. Tudi ucvirkove so se fajn spekle. In poglej, Ana, zdaj je to najno prepogibanje. Tako jo namažem. Tako je, kar premaži, kar fajn, veš, tako se ne sekire, tako kot zlejvanke. Poglej, Ana, tole najno prepogibanje ima posledico, da so tu lepo nastale plasti pri teh ucvirkovih pogačicah, vidite. Takole, zdaj bom pa sem dala. Mišliš, da ti bodo všeč? Ti ucvirke sicer maraš? Ja. Maraš? Ja, zelo. To je pa meni všeč. Našla sem nekoga, ki mara ucvirke, rožiče, to je prava hrana, klena slovenska hrana. Ampak veš, kako se še pa ucvirkova pogačica izboljša? Ko? Tako, da je daš njo tunko. Ti veš, kaj je tunka? Ne. To je pa nekaj najboljšega, kaj daje. Sploh, kaj se po zim jeje, lahko v december lahko ješ tunko brez slabe vesti. To je šunka vložena v zaseko. Manj, če si pa še tole daš še eno rezino tunke zmes, to je perfektno. Bove probale? Boš? Ne bom. Ne boš? Ne. Boš rejš kar tole? Ja. Jaz bom pa vseeno probala, če to paše fajn s tunko. Dobre so.
Kaj pa če biš povedala tole? No, bom. Ti, vedel ta Mikloš, po moje bo Mikloš zadovoljen z najnim pecivom. Ja, zelo. Ovo je vroče. Aha. A! Tako, ne malo pomagam, evo do konca. Ti, v bilanci pa ne bove v zadregi danes. Ne, seveda ne. Zato, ker mislimo na preteklost, prihodnost, da jih tudi recikliramo, biološke odpadke, za najeno, kar se je dala sem not, ne. Recikliramo pa tudi malo polomljene Miklavže, ne. Ja. In jih pretopimo v najboljšo vročo čokolado, narediva. Ja. Veš kaj, vroča čokolada je boljša samo še, če je iz Miklavžev, ne. Tako je, ki se mu je recimo kapa polomila. Boš dala ti to not, pa malo pomešaš tam. Vroče mleko sve dale. Okay. Že enega recikliranega Miklavža pa pol parkla, zdaj pa še kakšnega Miklavža lepo. Ker to je, tako je najboljše, da se doma znebite, da ne jejo vsak dan čokolade, ampak enkrat pa pol za hasek. To bo malo zgustila, da bo ta čokolada res fina z malo škrobne moke razmešane v mleku. Fej se grela. Ampak veš kaj, Ana, a ti, ti ne maraš sladoleda, ne? Ja, maram ga. Ampak veš, kaj decembra se ne sme jesti sladoled. Ja, vem. Razen, če je Miklavž. Ja. In razen, če ga prelije z vročo čokolado. Seveda. Aj, zdaj bomo videli tole, poglej. Ne sme čist zavret, je že skoraj gosto pudingasto. Čakaj, po moje dovolj. Skratka, potrebujemo enega Miklavža, enega parkla, malo škrobne moke, nalijemo v šalce, takole. To je in dodamo kepico vaniljevega sladoleda. To je gotovo edini način, kako ti bo mama dovolila zdaj decembra jesti sladoled. Lepo, stoplen, fino, vroči čokolade. A ta decembra je super. Sem. Na zdravje. Izvolj. Ja, hvala. Dragi dami, zelo lepo diši iz vajne kuhinje. Anžka, bila si odlična pomočnica. Ja, hvala. Ja, bom sicer še poskusil, ne? Ker ja, zdaj samo dobro zgleda. Imame za tebe tudi nekaj. Kaj? Kaj, šibo? Ne, šibo pa odsvijo, ko bo pogačico. Ne, jaz bom priden fant. Aha, ok, ne. Pa ne si šibo. Tudi gledalci bodo zdaj to potrdili, ker moram povedati namreč odgovor na naše nagradno vprašanje. Danes smo spraševali, s katero startno številko je naša osrednja gostja, današnja Urška Hrovat v Sierri Nevadi leta 96 osvojila bronasto medaljo na svetovnem prvenstvu. Imela je startno številko 1 in vsi tisti, ki ste pravilno odgovorili, zdaj hitro pojdite na Facebook, tam boste namreč vsak hip zagledali ime tistega, ki si je prislužil eno uro z Urško Hrovat. Na smučišču, da ne bo pomote. Ja. To bi ti upal. Zdaj pa tako, ko smo že ravno pri Miklavžu, Ana, ti boš nocoj nastopila tudi na Miklavževem koncertu. A ne? Kdo vse bo tam, kaj se bo dogajalo? Ja, tam bo veliko slavnih pevcev. Ja, naprimer kdo? Lena Blagne. Ona je zelo slavna, kdo še? Pa komik Jure Godler, pa otroški pevski zbor RTV Slovenija, kjer ti nastopaš, ne? In skratka, ob 20. na prvem programu si lahko ogledate ta krasen koncert. Valentina, za konec? Koncert bo še boljši, če bo se med tem pekle pogačice ali pa vse cimetove rolce v pečice. Ja, imate še uro in pol, da kaj pripravite. Seveda. Za danes pa seveda hvala lepa za pozornost in vidimo se prihodnjo soboto. Čau.